Okej. Rad bih povedao da... pač sam presbesed. Ali pozdala skam pada. Ne, kad sam vidio tole. Matija! Lahko tim kratek story time. Okej. Glavnem. Pač sam... Doman. Okej, pepemo. Dej, drž, dej snemi. Ne vem točnega datuma, ampak pred slabima dvema tednama se mi zdi. Še kaj sem pozabil, toliko sem iz sebe, da... Pred slabima dvema tednama, ko je bil doma na Finskem, mi je sporočil... Rekl si, da imaš presenečenje za me? Odpri message. A je bil messenger, a ne? Ja. Trenutno imam motnje v delovanju. Vsi jih imamo. Ne, jaz sem tukaj po sebi. Okej, pogovarjala sva se. Okej, aha. A ja, pa še nekaj imamo plan. Ampak je secret. Se pravi, mi ne boš povedal, to sem jaz rekel. Lih ti si tisti, kateremu ne smem povedat. Ja, napisal sem goddammit, kar je kar dost logično. XD in Doman Hype Generator. Okej, kukar kol. To je bilo poslano. Kje se to pogleda? Aha, klikat moraš, a ne? Ja. Sreda, prejšnjo sredo, 12.37. Wow. V glavnem. Okej, če se predstavimo na danes. Okej. Zdaj mi lahko poveš, kaj so bili vsi ti namigi, Doman. Okej, eden od namigov je bil. 7. Ena... O, moj bog! Danes je napisal... Sam... 7 minus 1. Tudi če bi ti napisal 1 plus 6, ne bi dojel, zaradi tega, kaj je to... Ker jaz sem parfuknena oseba, rad. A ja, še en namig, protection. Pa se bi tako, ali bi mi dovolj mogoče kupil zaščitno steklo? Ne, verjetno ne, ker sem mu povedal, da ne bom več vlagal svoj telefon in bi bilo tudi malo glupo dajati zaščitno steklo na razbito šipico. Nikoli ne veš, mogoče se zaceje. Glede na to, kar se ravno kar zgodil, bi rekel, da je to čist možno. V glavnem, okej, gremo naprej, to bom še malo dal na stran. Hočem oživeti zgodbo. Kaj moraš še povedati ono zgodbo tako pred 3 leti? Spomen me. Ja, ker sem jaz zabirmo dobil telefon. Vse res, jaja, no kakorkoli. Prav, to je moj prvi telefon ever. Pač iPhone 6. Dobil sem ga za konc osnovne šole, ker je bil tak dogovor in doma ni tudi zabirmo dobil iPhone 6 od svojega pretranca. Od mojega najboljšega botra ever. Takrat sem imela očitno enaka telefona. Zdaj, kakor jaz razumem, okej, dober, to je sam fun fact, gremo zdaj naprej. To bom ne povabil danes, da pridem, ker je to presenečenje prišlo, očitno. Dobil sem škatlo, navadno kartonasto škatlo, ni tako težka. Na njej piše, nič posebnega ni, samo se en, tripikce, hashtag, ripur, hotelefon, PS, nisem še odprl. Kar je bila laž. V glavnem odprl sem z Domnovim olfanoškom. In našel vitek, kateri za OnePlus 6, sem bil tako, glede na to, da Doman še ni odprl, sem bil, a so Domno sočano poslali napačenega, sem bil tako, damn it, in potem tudi Doman naredil zelo pravo iz svoje igralske sposobnosti in me prepričal to, potem so dopredala. No, zelo to ven. Zdaj sem spet na točki, kjer nimam besed, ker sem ne toplo presenečen, ampak vroče presenečen. Au, roke me blija. Der. Zdaj sva spet, kaj že? Phone twins. Pa še 6, ja. Ja. O, moj bog, sam res. Zdaj tega se mi zdela še boljše. Moj bog. Ja. To je... Ali zdaj neham se.